Lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili o eni taki zelo lušni duhovni podpori in to so kristali. Verjetno ste že slišali, da nas lahko močno podprejo, v bistvu pa noben ne ve točno zdaj, kaj z njimi početi, kako jih uporabljati, kako jih nositi, katerega izbrati. In zato sem danes povabila v naše goste Ana Marijo Kovačič. Lepo pozdravljena. Pozdravljena. Zdaj, ti se na kristale spoznaš, z njimi delaš, torej se z njimi skoraj komuniciraš na nek način, lahko tako rečeva, ja, ne? Sigurno. In mislim, da si prava oseba, da nam danes mečkan torej razložiš za vse tiste, ki morda se še nismo torej, rokovali z njimi in jih uporabljali, kako pravzaprav začeti. Torej, zakaj sploh kristali? Recimo, zakaj so tebe pritegnali? Z veseljem povem mojo vizijo oziroma moje dojemanje kristalov, kaj je mogoče malo drugačno, kakor je sploh kje drugje upisano. Kristale, mislim, da mnoge ženske začutimo. Predvsem smo ženske močno povezane z mamo zemljo, se pravi s tem, in se pravi, kristali so kreacija v bistvu mati zemlje, ne? In so v bistvu ena taka, kako bi se rekel, energetska podpora in jaz jih dojemam kot eno veliko darilo človeštvu, ker lahko ti dajo ogromno. Je pa od nas odvisno, tukaj bi rada povedala, je pa od nas odvisno, na kakšen način bomo mi k tem kristalom pristopali, pa tukaj, če začneva, kako mogoče izbrati kristale. Uh-huh. Jaz vsakmu rečem, vedno ga začuti. Ne, mi torej zdaj, ne barva, pa kako ne, je lep. Ne, pa ne horoskop, pa ne to. Se pravi, gremo ven iz matrice. To ne, zdaj v bistvu mi na en način vemo, da glede na to, ne, da se dvigujemo, da dviguje zemlja zavest, dvigujemo tudi na ta način, da se osvobajamo nekih matric in nekih vzorcev. In tukaj jaz grem ven. Ne, ven preko tega ne izberi kristala na način, da bereš, kaj ti pomaga, kaj ti prinese, ampak ga začuti, ker bistveno v tem časih bo nasplošno tudi, da bomo mi to našo intuicijo začeli vedno bolj krepiti in tudi, če ti recimo piše, da je ta kristal idealen zate ali pa recimo kristal jaz bi rad bogatstvo in greš in iščeš kristale, ki ti prinašajo bogatstvo, ne, ki podpirajo, se pravi, to polje blaginje. Ampak mogoče pa ti, tvoja duša ve, da moraš ti neko blokado v sebi prej preodstraniti, da ti v bistvu lahko sploh prideš do tega bogatstva. Ne? Se pravi, mi gremo tukaj v globine. Treba je ne tisto na površje, ne umsko, ampak s čutenjem, z intuicijo in duša ve. Duša pa se ti zdi, da ljudje, ki mogoče niso tako duhovno, ravno bom rekla, torej že udejstvovani v tem, ne, da se znajo poslušati, da slišijo svojo intuicijo, torej nekdo, ki recimo se s duhovnostjo šele spoznava, ne, pa bi si želel s kristali spoznati, ne. A se lahko sliši, ali obstaja kakšna pot, mogoče kakšen, ne vem, recept v narekovajih, kako v bistvu se slišati? Ma ga začutaš. Jaz mislim, da ga vsak, če greš, ne vem, na sejem kristalov ali pa v trgovino kristalov, te kristal pokliče. Jaz verjamem, da tudi tiste, ki še nimajo toliko močno v bistvu intuicijo, če pride noter pa reče, ne bom izbiral zuma, da si da to namero in reče, ne bom gledal, kaj piše, kaj ta kristal prinaša, ampak samo greš po kristalih in ga začutiš. Jaz verjamem, da je vsak to, vsi imamo to v sebi, vsi imamo to čutenje, to intuicijo in naša namera je tista, ne, ki v bistvu, ki rečemo, se pravi, ne bom izbiral z umom, bom izbral z dušo, s čutenjem in jaz sem prepričana, da vsak to zmore, tudi tisti, ki sploh še niso na svoji duhovni poti. Ker vsak človek ima v sebi to, ima to intuicijo v sebi, ima to vedenje, notranje vedenje in vedno bliže smo temu. Mislim, da ne, glede na to, kako se prebujamo, vedno več ljudi začenja čutiti to svojo esenco, sebe vedno bolj, ker nas časi silijo v to, tako da
sem prepričana, da na ta način je sposoben vsak. Okay. Vse je pa namera. Vse je pa v bistvu namera. Ravno, to sem te hodila vprašati. Torej, ko govorimo, okay, zdaj recimo kamen smo se izbrali, namero imamo, ga je treba kaj blagosloviti, kako v bistvu začnemo potem rokovati, uporabljati torej kristal, kje ga nosimo, kako, kdaj? Jaz tudi vsi, ki pri meni recimo te mreže ali kakorkoli, ali pa s tistimi, ki se pogovarjamo o kristalih, jim svetujem, da odprejo svoje srce temu kristalu. Kristal je lahko eno čudovito okras, mogoče tudi na energetskem nivoju, sigurno vpliva na nas, ampak kako globoko bo ta kristal prodrl svojo esenco do našega energetskega polja, je pa samo od nas odvisen. Uh-huh. In tukaj je zdaj v bistvu to naše srce in naša v bistvu, kako bi se rekel, namero. In moje, kar jaz pozovem, ne, moje tiste, ki se pač pridejo k meni po nasvet, je, da rečem, lej, vzameš kristal, a ga lahko vzamem? Ta je čudovit. Vzameš kristal in in v bistvu odpreš svoje srce temu kristalu. Pošleš ljubezen iz svojega srca kristalu, ker ti, ko pošleš ljubezen ali kristalu, ali drevesu, ali skali, ali vodi, se prav ti takrat odpreš prostor, da se ta esenca lahko poveže s tabo. Mi smo tisti, ki odpiramo vrata, ne, da lahko vstopamo v te globoke svetove, v globoke esence. In pošljaš mu ljubezen in rečeš, lahko meni so to moji prijatelji, moji bi rekla mogoče ljubljenčki in rečem, lej, res so, vsi so res tako izjemno čudoviti in že ta pogled, ne, v bistvu ti da neko lepota, je v bistvu nekaj, kar dušo dvigne, a ne? In rečeš, pošiljam ti ljubezen iz srca in te prosim, a lahko mi podariš tvoj najvišji božanski potencial, oziroma tvoj najvišji potencial, ne? Želim izkusiti tvoj najvišji potencial in to je to. In tukaj mi odpiramo, ne, mi smo tisti, ki odpiramo vrata ali do kristalnega kraljestva, ali do kraljestva Mati Zemlje, ali eden do drugega. In kako človek vemo, Polana Marija, kako vemo, da dobimo nekaj nazaj? Ne? Oziroma, pa še to me zanima, kristali na vsakega drugače delujejo, mogoče na enega bolj intenzivno, na enega manj intenzivno? Ja, jaz mislim, da glih v tem je poanta, da koliko intenzivno na te deluje, koliko se mu ti odpreš. Koliko se mu odpreš, koliko ti verjameš v njegovo esenco, v njega, v to, kar boš v bistvu lahko prejel od njega. Ne? Ker mi moramo vedeti, zakon vesolja je dajanje, sprejemanje in ko ti najprej daš, se pravi svojo ljubezen, ne, odpreš velik prostor sprejemanja zase in na ta način se v bistvu odpre ta prostor, da ti lahko zelo veliko sprejmeš od tega kristala. Wow. Ja, in to je v bistvu, kar jaz res želim povedati svetu in tako na drug način, ne, se pravi, gremo lahko zelo, zelo, zelo globoko in samo od nas je odvisen in, in... Zdaj pa uporaba, ne, Ana Marija. A je dovolj, da ga vam jaz nosim recimo v žep oziroma enkrat mi je Tanja skazala tako lepo rekla, neži, ker daj si ametista lepo za modrček, da te bo zaščitil lepo, ne. Je to dovolj ali je fajn mogoče, da vse kristale uporabljamo skozi nek ritual, ne vem, poglobljeno? Kako ti gledaš na to? Je dovolj samo nošnja v žepu? Jaz sem tukaj res zelo čist svobodna v tem. Jaz vedno bom rekla, moj odgovor bo, kakor začutiš z dušo. Spet gremo ven, ne rabiš. Kaj pa, če ti čutiš ametist, da si ga daš v žep? Kaj pa, če ga čutiš, da ga nosiš kot ogrlico, kot prstan, kot zapestnico? Poslušaj sebe, začuti, kje te bo on podprl. Ker samo to je, noben ti ne more povedati, kje te bo določen kristal podprl na določen način. Samo ti sam lahko to veš. In to je bistveno, to je tudi tisto, kar se dogaja na mojih tečajih, da učim ljudi odpirati se, v bistvu čutenju sebe, se pravi, začutiti z dušo vse. No, ti si pa mečkam še nadgradila, ne, ja. Same. Zdaj sem že pregledala, ful me je izjemno lepo. Torej, tukaj niso samo kristali, ampak je v bistvu tudi roža, ne, rože življenja, torej na tem mreži. Odkje ti ta ideja, odkje ta nadgradnja in v bistvu, kaj nam
ta roža življenja skupaj s kristali pravzaprav da, torej vsakemu posamezniku. Ja, jaz v bistvu na svoji duhovni poti je prišel moment, ko sem jaz začela risati na lesene plošče sama izrisavati to rožo življenja, pa sem ugotovila, da to nima nobenega učinka, ker roža življenja mora biti pravilna, se pravi čist pravilne, čistih oblik. In tako da se je pač potem zgodilo skozi te šablone, so pač to narisane, te rože življenja. Sveta geometrija je rože življenja in na tej strani imamo Merkabo. To je v bistvu svetlobno telo predstavlja ta Merkaba, bom še razložila. Ampak ta sveta geometrija je bilo skrivno znanje. Znanje, ki so ga samo modreci lahko, se pravi, sveti ljudje vedeli. Ker v bistvu sveta geometrija nam na podzavestni ravni odpira vrata do višje zavesti. Se pravi, če imamo mi samo v avtu obesek rože življenja ali pa na zapestnici ali pa na hladilniku, da večkrat na dan pogledamo rožo življenja, se v bistvu na naši podzavestni ravni zgodi prebujenje, se pravi ta klik, kakor da bi si neko kodo odpirali, se pravi si odpiramo. Sveto geometrijo je v bistvu so kode, s katerimi si mi odpiramo vrata do višje zavesti, do višjega zavedanja sebe. In potem, ko si ti, in recimo meni je bila to ena velika podpora v enem delu moje duhovne poti. Zdaj mi je to nekaj lepega, ampak v enem trenutku pa veš, da ne, v enem trenutku rabiš ta kristal, v drugem drug. V enem trenutku rabiš rožo življenja, potem greš naprej, rabiš Merkabo. Merkaba je, no greva najprej mogoče na rožo življenja. Ne? Roža življenja je osnovni vzorc kreacije vesolja. In lahko gremo tukaj zelo globoko, ker ti v bistvu začenjaš dojemati rožo življenja, da si ti v bistvu ta center, ne? Da je v bistvu to je osnovni vzorc kreacije stvarjenja sveta, osnovni vzorc univerzuma in življenja. In to je začetek, ne, sta v bistvu dva kroga, kjer se rodi življenje in potem je to kreacija. In v bistvu roža življenja smo mi, ne, je naša iskra, stvarnika Boga, božanska iskra, ki je v nas in iz tega ven nastajamo mi kot kreacija, ne, kot kreacija sebe in skozi v bistvu iskro Boga nastaja kreacija univerzuma, skozi iskro Mati Zemlje nastajajo kreacije Mati Zemlje, ne, ker tudi Mati Zemlja, jaz jo vidim lahko kot rožo življenja, ne, je v bistvu te, vse to se naprej širi lahko v neskončnost kot ena kreacija, ne, vsega. No, to je resno. Mimo grede, dragi gledalke in cijeni gledalci, tudi naši spletni strani, torej klepetobkavi.si, lahko najdete torej članek Moč in uporaba starodavnih simbolov, ne, tudi o tem smo že govorili v oddaji, me pa zanima zdaj zelo natančno, katere kamne oziroma kristale si uporabila in zakaj? Ja, te so v bistvu te turkizne rože. Na začetku sem jaz delala na lesenih ploščah, na teh prav lesenih. Te modre turkizne so pa v bistvu že, to je pa zame predstavlja, že v bistvu mi pomagajo pri sidranju turkiznega žarka. To turkizni žarek je pa v bistvu višja srčna čakra. To je naša višja srčna čakra, kjer je v bistvu ta, ne, na desni strani imamo mi in ta se zdaj prebuja, ker se prebujamo v to brezpogojno ljubezen, se pravi v novo zavest, v peto dimenzijo. In tukaj so v bistvu te kristali vedno velikrat uporabljam, v bistvu kameno strelo, ki je ena od najmočnejših prevodnikov svetlobe, energije, potencira vse skupaj. In se pravi, kristali in sveta geometrija tukaj v bistvu skupaj še, ne, kristali sprejemajo, se pravi, informacijo, jih aktiviram v to, da nastanejo kot nekakšni portali za sidranje svetlobe in kot portali za dvig zavesti. Se pravi, ne, ko ti v bistvu imaš to v prostoru, ti dviguje, ti sploh bolj Merkabe držijo, se pravi, prostor, ščitijo, ne, na en način, ta roža življenja pa vzbuja v tebi kreacijo, ne? In ta, prav ta posebej vzbuja kreacijo na tej višji srčni čakri, odpira to srce. Noter imamo mehkobo, ne? Mehkobo vseh kristalov. Spet tukaj jaz nočem se osredotočati. Kje pa je ta na sredini? Ta na sredini je hrizokola. Hrizokola. No, to je ena izmed kristalov, ko smo jih tudi mi seveda napovedali, da bo dober podpornik za naslednje leto, torej za leto 2022.
Ne? Kaj pa lahko poveš kaj o tem kristalu? Se pravim, jaz spet, ne, mi lahko gremo na internet pa preberemo mnogo, mnogo, mnogo v hrizokoli mene. Recimo, jaz hočem začutiti, kaj bo ona mene podprla. Uh-huh. Jaz imam veliko hrizokol doma, zaradi tega, ker mene izjemno podpira turkizna barva uh-huh. in v bistvu očitno meni dviguje, ta se pravi mi odpira to mojo srčno čakro, mi je mehkoba, me pomirja. Ne? Sploh krizokola vemo, da pomirja in prinaša to novo zavez. Zato je tudi podpornik za leto 2022, ker v bistvu bo velik dvig zavesti. Ne? Že zdaj je bilo, ampak 2022 je izjemen dvig zavesti človeštva in sigurno podpira v tem delu odpiranje te višje srčne čakre. Uh-huh. No pa da ne bova še sosedi ja, ne, na tvoji desni naredile krivico. Ja. Zelo me je pretegala, no, tudi za mano je seveda še ena na tej strani, če bo kamera pokazala. Aha. Torej, zopet ga za rožo življenja. Ne? Ametisti so, tukaj ja. Tukaj si pa torej uporabila ametist kamen. Ametist je transformacija. Ne? Ametist je v bistvu transformacija, tretje oko odpira, v bistvu ta del, ne? Zgorno. Ti odpira dostop dostop do pač višjih spoznanj, više zavesti uh-huh. in duhovnega razumevanja življenja. Ne? Mi lahko življenje gledamo ne, čez druge dimenzije, z druge zavesti gledamo življenje, nam je zelo, zelo, zelo lažje zdaj v teh časih. Ne? Uh-huh. Kaj pa, tamle na zadnji sliki? Ja, Merkaba je pa v bistvu, Merkaba sta pa v bistvu dva tetraedra, uh-huh. dva trikotnika uh-huh. in lepo. Predstavlja ta v bistvu božansko moško in božansko žensko. V bistvu predstavlja ta na en način enost, ne, se pravi, lahko si rečemo mati zemlja, oče stvarnik, uh-huh. enost in, ne, in kot na sredini je v bistvu ta božanski otrok, ki smo mi. Ne, se pravi, mi smo svetloba uh-huh. in imamo in smo v bistvu tudi mi smo, ne, je bilo razumevanje yin-yang, ne, bela, črna, se pravi Eno tema svetloba, gre, uh-huh. ampak v novi zavesti ne bo več yin-yang, ampak bo modro-rdeče, bo ženska, moška energija, uh-huh. se pravi, nimamo mi več teme in svetlobe, ampak je samo prelivanje moške in ženske energije, ne, se pravi, to je ta višja stopnja zavedanja, ne, se pravi, okay. Ja, je... Če smem, bi rada omenila še selenit, ne, mislim, ja. Da si ga tudi tamle si ga uporabila, to, ne? To je selenit, to so selenit. Še en podporni kristal za leto 2022. Ja. Zakaj pa selenit? Recimo? Zakaj selenit je pa, zdaj imam kar mravljince dobim, sam, da se ga dotaknem. Ja, selenit je pa izjemen prevodnik svetlobe. Eden najmočnejših prevodnikov svetlobe in na srečo je tudi zelo cenovno ugoden. Tako da v bistvu si lahko ogromne selenite recimo za nevelike ne, finančne zalogaje privoščimo uh-huh. in jaz res vsakmu svetujem selenit v prostor. Uh-huh. Selenit, recimo tudi jaz imam selenita, ne? Tukaj uh-huh. v bistvu moj obesek je selenitni, zelo me podpira, ker res prevaja svetlobo in tukaj bi tudi rekla te kristali, ne? Če jaz mislim, da vsak lahko tudi zmore, da aktivira ta božanski najvišji potencial. V bistvu to je sam namera tvoja, ki jo daš ne? In rečeš, prosim te, aktiviraj svoj najvišji božanski potencial. In ti kristali, ki so tako potencirani, so v čisti svetlobi in ta kristal v bistvu sploh ne sprejema iz okolice. Se pravi, ga ne rabeš v bistvu pol niti čistiti. Jaz v bistvu, to sem hodila vprašati, kako je s čiščenjem? Ne, jaz v bistvu... Tega, jaz res to čutam in tudi, in tudi vem ljudje, ki vidijo energije, je to portal svetlobe, ki ga enostavno je sam od sebe obstaja in ga ne rabeš v bistvu čistiti, ker svetloba. Tako kot ti, če si v bistvu jaz za sebe, jaz ne rabam v bistvu nobenega kristala za zaščito. Ne? Vedno me je to odbijalo, ker so mnogi te kristale v žepe za zaščito, pa da se zaščiteš, ampak potem sem dojela, da zato, ker v bistvu ker če ti si svetloba, ne more nič do tebe. Je pa res, da ko si ti na avtobusu, ko si ti med ljudmi, je pa težko v bistvu mm-hmm. res drža to svetlobo, ker si ti zelo v tem ne, svetu trida. Tako da, ko si ti sam, ni problema ali pa ne, kjerkoli v naravi in tako drugače. Tako da, ja, sigurno je, so podporni, so lahko zaščita in zagotovo take kamne, je dober čistita, ne? Uh-huh. Te, ki pa res vibrirajo na teh višjih frekvencah, pa veš, da enostavno, lahko pa, kukor začutiš, če pa začutiš, da ga z žajblom prečistiš, sam daš namero, ne? Lahko daš samo namero, aktiviraj svoj najvišji potencial in
In mi se premalo zavedamo moč naših misli, naših namer. Tako da... Ja, čudovit zaključek, tako da Ana Marija, najlepša hvala za obisk. Dragi gledalke in cijeli gledalci, na naši spletni strani si lahko tudi pogledate, kako lahko s pomočjo ritualov torej, še podprete kristal oziroma kristal podpre vas. Tako da vabljeni na našo spletno stran in seveda ostanite zdravi.